Spoštovane obiskovalke, spoštovani obiskovalci, dobrodošli na medijskem dnevu 2012, dobrodošli na Filmfestu Kino Podarnik. Všeč mi je to, da se nekaj praktičnega dogaja na faksu, da so samo predavanja. Zelo zanimiv dogodek na splošno. Spoštovanja vredno, da se študenti spravite skup in naredite ne samo po obliki in formatu, ampak tudi po vsebini zelo dober dogodek, kvaliteten. In rabimo več takih dogodkov. No, zdaj pa ravno čakam na naslednje predavanje oblikovalca, tako da upam, da bo to prej. Mogoče včasih je nauk potrebno slišati od človeka, ki nekaj že je postal. Včasih lahko slišiš nauk od prijatelja, pa ne zveni tako dobro. Tako da mislim, da je vsak zbral nekaj tistih misli iz predavanj, ki so mi bile všeč in si jih je zapisal nekaj.